En lep, prisrčen, dober večer, voščim, spoštovane gledalke in spoštovani gledalci. Oddaje najviža na VTV vaši televiziji. Že nekaj časa se nismo videli in pošteno povedano sem vas zelo pogrešal. Pogrešal sem tudi dobro glasbo, ki jo vsak četrtek zvečer izvajamo in poslušamo v tem studiu. In tudi danes lete ne bo manjkalo, kajti z mano so Špadni fantje. En lep dober večer, Špadni fanti in Špadno dekle. Pozdravljen, Jure, in lep pozdrav vsem poslušalkam, poslušalcem, gledalkam in gledalcem. Super, super. Kakšna je bila pot, kako ste? Se popravlja tudi hrb, zdaj ne boli več od sedeža. Ja. Je v redu, v redu. Smo šli z avtom. Ste šli z avtom, da niste prišli peš, ker bi bilo malo daleče. Ne bi mogli v ponedeljek štartati. Ja. Prihajate namreč iz Vipavske doline. Tako je. In moram priznati, da je tudi to zame en lepših krajev v Sloveniji. Tako. In še vidva povejte, zakaj je ta kraj res nekaj posebnega, oziroma zakaj je tako lep. Zato, ker je vinorodna dežela. Aha. Sicer jaz sem malo višje nad Vipavo, ne? Ampak Vipavska dolina je zelo lepa. Zato, ker je zelo sončna, zato, ker je zelo zelena, zato, ker je na vsakem koraku petje, aha, ker v Vipavski dolini aha so dobri pevci doma. In pa zato, ker imamo burjo. Mrsikdo se naše burje boji, ampak mi pač smo z njo zrasli in tako je burja za vse zelo dobra. Tako. Tako, potem tudi kakšne mesne izdelke sušite, ker jaz, ko slišim za burjo, se spomnim prvo na pršut. Tako, tako, ja. Je pršut in so cunje takoj suhe in lepo si glavo zbistriš, tako da... Super. Lahko pridem kaj na obisk. Dobro došel. Obožujem dobro kapljico in pa pršut. No, tako. Dobro došel, ti kar pridi. Super. Čeprav so vas že verjetno neštetokrat vprašali, pa tudi mene zanima, čeprav sem si prebral, no? Ampak vseeno, odkot izvira vaše ime? Špadni fantje, oziroma Špadno dekle, imamo zdaj po novem, oziroma ne po novem. No, ja, jaz sem upal, da tega vprašanja danes ne bo. Vem, ampak, da si upal, ampak z nečem moramo začeti. To je najbolj pogosto vprašanje, ker nas na vseh intervjujih sprašujejo. Zadnje, no, pa še zadnjič povemo. Zadnje štiri leta, če ne več. Okay. Ja, Špadni fant je tu. Špaden fant je ena igralna karta v italijanski igri Briškula ali pa Tršet, če si že kdaj morda slišal. V kartah sem zelo slab. Moram ti povedati, slišal sem pa že, ja. Dobro, drži se televizije. In muzike, in muzike. Hvala. No, in Špaden fant je ena figura na tej, na eni od teh kart. Mi smo se pa zaradi tega poimenovali, ker pri nas rečemo Špaden fant in mu lep mu fant. Lep ko Špaden fant. No, in takrat se nam je zdela tu fajn ideja. Bili smo štirje fanti, Nina ni bilo. So bili lepi ko Špadni fantje. Bili sem hotel reči, ja, da ste bili takrat lepi. Kam je šla lepo? Vse ste že zdaj, vse se hecam. No, in se nam je zdelo strašno fajn to ime, ne? Nismo pomislili, da bomo mi... Niti v sanjah si niso mislili, da bomo kdaj, kdaj tako nisko padli, da bi mogli žensko medce vzeti, ne? Okay. Sam pač, ja, tako je naneslo. Tenori pač narasijo na vsakom drevesu in rabili so, ja, prvi vokal in ni ostalo drugega, kakor pač, da so žensko poklicali. Ja, Nina, in tvoj vokal je čudovit in mislim, da fantom zares ni žal. Žal, itak, da si zraven. No? Pač prvi plus je bil, da imam kombi in da vozim kombi, tako da no, vokal je bil pol naslednji. Teda, ko se te vprašali, je bilo prvo vprašanje, ne, če znaš pet, ampak a znaš kombi voziti, tako, pa či rada piješ. A bomo lahko rabili veš kombi, ok, dobro, zeta. No, super. Super, zdaj bomo naredili malo premora in slišali en krasen valček tvoje ljubezni dotik in Špadni fantje. Čisto navaden je da sem za hit obstala, misel objela me.
Čirih oblik nitke, ki s teboj povezujejo me. Skalo je ljubiče srci. Krasen valček smo slišali Španih fantov, da ti grejo kocine po konci, ko Nina zapoje. Kapo dol. Hvala. Resno, same pohvale. Res čutna izvedba, kaj ti ne rečem. Malo je takih ansamblov, iskreno povedano. Tako da vse pohvale Hvala. Vašemu delu. Ok, torej, zdaj bomo malo se vrnili na začetek vašega ustvarjanja. Torej, Španih fant je začetek sega nazaj v leto 2010. Je tako? Takrat ste začeli in predvidevam, da ste res bili sami fantje. Ja, res je. 2010, 2009, konc leta. Ni tako bistveno. Smo bili štirje fantje, ja. In potem zaradi službenih obveznosti je naš prvi vokal zapustil za sedbo. In mi smo iskali seveda tenorista. Uh-huh. Ampak ga ni bilo moč dobiti. In potem smo iskali oprosti izhod v sili, ne, ki se je obrestoval, No, in jaz in Nina sva se že prepoznala, pa tudi z Davidem in s Tomažem sva se že prepoznali. In smo še tako v akcijo, smo poklicali, prašali, bi, ne bi. Povej pošteno, da sem se najprej 5 minut smejala v telefon. Ker takrat je že bilo, jaz sem prepela pri ansamblu Gorski cvet skupaj z Davidom. In pol smo mi zaključili našo zgodbo in pol je kar bilo ene par let, ki jaz nisem nikjer pela. No in pol je kar en dan, pokliče Matej, če bi prišla pojet, hnem. In so se res par minut dobesedno smejala v telefon. In pol sem rekla, glej, moram pač vprašati vse doma, ker vseeno ni bila to samo moja odločitev. Drugi imajo ceno tega. In po pravici povedano, takrat so mi vsi doma rekli, pejdi, ker če napoješ, si sitna. In ja. Pa tudi jaz sem že njega moža poznal, sem ga malo poklical prej, ne malo. Da si malo preveril tudi okolje, a ne? In pa preveril informacije malo v Nini. A torej praviš, da je recept, da ženska ni sitna, da poje, če sem te prav razumel. Pri meni ja. A okej, okej. Bom tudi jaz probal svojo spodobiti k petju. Srečno. Pazi, ko mora ne gleda zdaj. Se sigurno gleda in vem, da ne bo vesela. Ampak malo se moramo hecati. Absolutno. Povej, Nina, kako te imajo fantje v ansamblu? Torej, a te, imaš kakšen privilegij? Ali kdaj tudi povzigneš glas, ali to načeloma je vodja je Mateja, ne? Tako. On je To si povedal samo resnico, načeloma vodja je Matej. Izvoli. Lahko. Vodja po sili razmer, ker pač eden mora biti, tudi jaz ne uživam v tej vlogi. Verjamem. Pač eden mora biti, mora se dogovarjati za vse stvari in tako naprej. Tako. Eden mora biti. Drugačne pa skupaj sprejemati odločitve. Ima, vsak ima približno 25% prav. In če je izenačeno, potem odločiš. Če je izenačeno, enega prepričamo v nasprotno. Aha, vsaj enega. Eden se mora premisliti, ni druge. Ker ste samo štirje, ja. Tako. To je pa tudi res. Tam trioti pa kvinteti nimajo takih težav. Nimajo takih. Ponovadi, ja. Super. Torej, zdaj, če smo bili lih na začetku, kdaj ste se pa zaljubili v glasbo? Torej,
Kdaj ste se odločili, da boste stopili v glasbene vode, da boste imeli ansambl? Je to bilo spontano, a ste že vedeli od malih nog, so mogoče starši igrali, kako je, mislim, kako ste prišli v glasbo čisto? Pri nas, ja, v Žlahti je bilo petje, je bilo zmeraj v Žlahti. Zdaj za ansambl, jaz sem imel že prej eno zasedbo, smo igrali tako malo po privat žurkah. In potem smo se s tem našim bivšim pevcem enkrat pogovarjali, če bi mi to začeli, seveda za Šankom. In sva bila takoj za. Ja, za Šankom se zmeniš. Ja, za Šankom se veliko zmeniš. No in tako je to nastalo potem. Ne? In potem so bile menjave. Nina je naša zadnja menjava. Menjali smo že super harmonikarja in kitarista. Tako da nekaj menjava je bilo, ampak ma, to nekaj, ni pretirano vplivalo na vas. Saj, videti ni tako. No? Videti ni, ker prej nismo delali svoje muzike. To je zdaj ta zasedba, s katero smo začeli delati sploh svojo muziko. Tako da, če nas kdo pozna z televizije, z radija, z festivalov, nas v tevi zasedbi. No. Ne, itak. In to naj traja, še dolgo. Naj traja. Ker je vaše pesmi so res lepe, zato je čas, da si tudi sedaj prevoščimo naslednji valček. Nekoč bova skupaj. Uživajte. Nekoč bova skupaj za zlatim obzorjem. Se zlila z meglico, kot Maurica z morjem. Saj vem, da me čakaš in nekega dne v neskončni modrini objameva se. Na belem oblaku se bova peljala in v rajskih vrtovih med rožami spala. Se čas bo razblinil med soj svetlih zvest, ko bova hodila po večnih poteh. Sonce tone Tako, spet smo nazaj in uživamo v glasbi Špadnih fantov. Zares je lepo. Same lepe skladbe.
In zdaj ste tudi verjetno gledalci opazili, da imate posebno opravo, posebne noše, če bi lahko tako temu rekli. Čigava ideja je pa to in a je to tudi vaš, bi rekel, nek zaščitni znak? Se pojavljate vse posod na vsakem špilu v taki upravi ali samo na, bom rekel, na televizijah, ne vem. In... Tako, to je ena naša uradna uniforma. Zahmašna. In vam zelo, zelo, zelo paše, moram povedati. No, drhaš mi imamo pa druge uniforme, bolj ne tako, bolj casual, kako bi rekel, bolj navadne. Ideja je padla iz narodne noše, ne? Ampak smo zamenjali simbole z grozdjem. Z vašim lokalnim simbolom. Tako, z našim lokalnim simbolom. Ostalo ne bi bilo podobno. Ne? Tako, vse ženske rečijo, aha, zihar je Nina kriva, da je Pinki, sploh ne res, ker Špadni fanti so bili roza že pred mojim prihodom, ampak pač ne sem imela nič proti in smo nadaljevali. Tako da je zdaj Pinki roza, tudi jaz, ko delam v bolnici, sem že doživela v čakalnici, te so uni, kiri, uni, ko so Pinki roza. Tako da, Pinki roza. Super. Dobro barvo ste si izbrali, kaj ne rečem. Upadljivo. Upadljivo in tako je prav. In super vam paše. Ne moremo mimo tega, da ne se dotaknemo, čeprav ponovadi ansamble ne, bom rekel, morim s tem, ampak vseeno, vi ste festivalsko v zadnjih letih res izjemno uspešni. Veliko nagrad ste pobrali, večinoma današnjih viš, ki jih slišimo, so se predstavili na festivalih in vsaka viža od teh je nekaj pobrala. Bom rekel, kako se pripravljate na en festival, kako izberete skladbo in mogoče, kateri od teh festivalov vseh, bom rekel, tule so festivali Števarjan, Slovenska polka in Valček. Na Vurberku ste prijeli plaketo za najboljšo vokalno izvedbo in povejte mi malo, kar se tiče festivalov, no? Radi hodite, kako se pripravljate in pa kateri vam je najljubši? Vsi festivali so odlični, dobro, da so. Za nas, ki smo še dokaj nepoznani in s primorskega konca, kjer nas ni veliko, absolutno je festival ena velika odskočna deska, tako da ga potrebujemo za samo promocijo in tako. Ampak festival jemljemo tudi kot en izziv, kot eno lepo izkušnjo, druženje, spoznavanje drugih ansamblov. Tako da zmeri radi gremo, če le pač imamo material, v katerega verjamemo in vemo, da je zato primeren. Drhač pa, ja, lepo je bilo na Vurberku, lepo je bilo v bitki z Polko in Valček, ampak zagotovo si bomo najbolj zapomnili prav Števarjan, vsaj jaz, ker to je bil naš popolnoma prvi skupni nastop, 2018. Res je. Števarjan, takrat smo prvič skupaj stali s to zasedbo na odru in bili absolutni zmagovalci festivala. In takrat je bila to res, zares dobra odskočna deska za to in za to so festivali in vsaka čast, kaj ne rečem, tako naprej. Se trudimo. Ja, super. Kako ste pa med tem časom, bom rekel, ker je bilo malo manj nastopu, ohranili kondicijo? A ste zelo vadili, ste se večkrat dobivali ali ste kako? Ker zdaj se bo vse skupaj počasi začelo. Ja, so bili tudi, je bil tudi čas vmes, ko se sploh nismo dobivali, ker pač nismo smeli v drugo regijo. So bile tudi regije zaprte. Občino, ne regijo, občino. Mi smo z različnih občin. Dva sta iz Vipave, dva sva iz Ajdovščine. Aha. Tako da... Tako da so bile tudi časi, ko nismo sploh se videli. Ampak nekako z vajami samo vzdržujemo kondicijo. Vse drugače ni šlo, pač nastopu ni bilo, tako da ni bilo drugače. Nekaj smo celo preko Skype-ov in ne vem, ampak tam ne moreš vaditi preko Skype-ov, ne gre. Ni tako pristno, kot pa uživo. Ne samo, da ni pristno, tudi to so kakšne formalne stvari za rešiti, ali da kaj si se preposlušal. Tako recimo. Sestanke smo imeli, ne pa vaj. Sestanke, super. Kako si pa ti, Nina, skrbela za svoje glasilke? Tako, da sem pela v spavanke. Ja, ker vemo, da si mlada mamica, da si pridna, kaj ti imaš tri hčerke. Je tako? Tako je. Dekončke imam, tako da mi res ni dolg čas. Pogrešam, zdaj, če lahko izkoristim, absolutno pogrešam nastope, pogrešam tist feedback publike, ki si na odru,
Absolutno. To je manjkalo meni, to je manjkalo vsem. Ampak po pravici povedano, mi je prav pašalo biti fraj doma. Verjamem, verjamem. Tudi otroci so bili verjetno veseli. Pa, ja. Pa mož. Pa mož, ja. Predvsem tako, mož. Tako. No, super. Še bomo kakšno rekli v tej smeri družinski. Sedaj pa spet prisluhnimo skladbi in tokrat ena vesela polka. Srečen človek. Uživajte. Pravijo, da ni pomembno, koliko dočakaš let. Nič na svetu pač ni večno, ove mi vsak rdeči cvet. Pravijo, da zdravo stani, zdravje več je kot zlato. Vinčka pa se nič ne brani, žive dni, bodi vedno brez skrbi. Srečen človek si, zato ker delaš se z ljubeznijo. Bodi dober do ljudi, bodi darežljiv vse dni. Človek si, zato ker delaš se z ljubeznijo. Bodi dober do ljudi, bodi darežljiv vse dni. Pravijo, da pamet čuvaj, kadar glavca ponori. A nikoli ne obupaj, če na hitro se stemni. Pravijo, da se odvadi, nepotrebnih vse. Srečen človek si, zato ker mi ljubičo siropo. Bodi zdrav se žive dni, bodi vedno brez skrbi. Srečen človek si, zato ker delaš se z ljubeznijo. Bodi dober do ljudi, bodi darežljiv vse dni. Upam, da ste se zavrteli ob tej veseli polki. Mi pa se zdaj gremo še malo k eni aktualni temi. Počasi prihaja pust hrust. In, a se vi kaj našemite? Ja. Se? Odkar živim. Res? Ja. Po moje, še kar bom mrla, bom po moje, kar v maškora. To je super. Se je tudi pravi, da prav tako. In je to res eno veselje, vredno pa krohu ja. Se veliko poje. Ja. Sama pečeš krofe. Ja, ja, ja. In? Sicer zdaj prejšnji teden sem naredila eno generalno napako. Ne bom povedala, ker je čist sramotna. No, danes sem jih dobila, danes jih je tašča spekla. Tako da jutro so pa v planu kar miške. Tako da jutro bom miške cvrla. Teda so zdaj krofi 14 dni. Se je pač tak cet, ja. Ja. Pač decembra so koline, zdaj so pač krofi. So pa krofi, okay. Super, pa jih tudi polniš recimo, dobro, tiste... Ja, z marmelado marelično. To sem mislila, tako. Ja, tako je. Ja. Okay. A miške so tudi polnjene, veš, jaz se bolj slabo spoznam. Lahko mislim, so, lahko so, lahko pa ne. Okay, jaz imam rad tisto, ko je... Moram povedati, no, če vaja, zanima, tudi jaz sem vsako leto, imam zelo rad pust in sem... Zdaj že ene 10 let sem vsako leto imam isto masko gor. Ste že slišala za to najbolj enostavno masko? Jaz sem krof. Aha. Zapusta. Se umiješ v kruh pasa. Tako, in pa sem vsako leto drugačen. Enkrat sem z marmelado, enkrat s čokolado, enkrat sem brez polnila, veš. Je zanimivo. Pa zmeraj bolj sem trojanskemu podobno, veš. Ok, kaj pa pri vas pa tej? Kakšna je pustna navada? Kar se tiče krofu, jaz sem samo v
V zaključni fazi proizvodnje, samo v zaključnih delih. Okay. Ja, pri proizvodnji nisem zraven. Maske, ja, prej ja, kedo, srednje šole, še malo po srednje šole, zdaj že dolgo ne, zdaj so otroci, zdaj malčki začenjamo spet, ja. Oživljamo to. Super. Ja, ker je žena sitna, ker se moraš tudi ošijemt, ker so otroci ošivljeni in hočemo družinsko masko, se vem. Pri nas doma tudi non-stop je to težava, koliko sem sitna, ampak to je lepo. Ja, res je lepo in fajn je, da se to ohranja, no. Ja. Takrat si lahko enkrat v letu vsaj, kar si. Ženiš, to, kar si, tako. Ja. Raj ne povem, kaj bom, bila v soboto, tako da no. Zdaj me pa res zanima in te zval, da poveš, kaj boš v soboto za pusta. V soboto bom bik. Mm-hmm. Ok, a ti povem, da tudi moj sin je rekel, da bi bil bik. No, v soboto bom jaz bik in mož bo krava. Ja. V nedeljo bom čebela, oziroma panj. Obrnula bo ta vloge. Ja, zakor imam tak kostumpač. Pa zdaj, če malo, mislim, ok, zdaj, če malo prenesem to v vajno zvezo, ali tudi drugače si tam ti bik, ali ne, ali se, mislim. Oba sva oboje. A oba sta oboje, tako. Vredo. Super, tako. Super. Se veš, da gleda zdaj najbrž. A ne, gleda. Lepo si bojila. Ne gleda. Ne. Žal mu bo, da ne gleda. Ok, super. A boš poslala kakšno sliko, bom. Da bomo videli, ali pa je objavila gor, tega, ker me res zanima, kakšen bikec boš. Da, dobro, zmenjeno. Tudi mene zanima. Tudi tebe, ne. To zna biti zanimivo. Prej smo bili malo pri družinah. Torej, ste vsi špadni fantje in dekle, torej zasedeni, noben več ni samski, vsi imate otroke. Je tako ali in temu ni tako? Pol drži. Pol drži. Zasedeni, ja. Otroke sva, tle, mi dva. Glavna, proizvajalca. Edina v ensemblu. Edina, ok. Zaenkrat, ja. Super. Zaenkrat, seveda. Super. In prenaša takaj svoje izkušnje na ostala dva člana, da bi... Jaz zelo ju nahovarjava, da dejte gratuje, to boljši. Pa ne gre, niti zdaj med korono, recimo, ni gledala, da bi bil kakšen koronski dječek. Ja, ne, mi dva lahko samo rečeva, ne morava zdaj več. To je res, to je res. Ja, mi dva sva se držala, da je pač med korono bil tak čas, ne? Ma v nekaj dveh se pa ni prijeli, ne? Pa ja, vse še bo pa v prihodnosti, no? No, vse verjetno bo še žal še kakšen val, ne? Te korone, tako da bo še prilika. Ja, še bo prilika, da je otroke. Ja. Pa tudi še ne bo, bo še prilika. Ok, bomo. Super, sem vesel, zelo fajn gost sta. Ja. Mi pa spet prisluhnimo k novi skladbi. Ta je bila predstavljena prav na festivalu Števarjan, o katerem smo prej govorili. In lep, krasen valček, čeprav se razhajava. Na tudi srečna skupaj sva bila. Saj veš, da je srce spominska knjiga, ki vse o naju je zapisana. Na prvi strani piše o skupni sreči, ko smo se našla. Potem na vsakem listu manj besed je, na zadnjem pa so še sledi solza. Sreče bi
krasen valček, smo spet slišali same lepe skladbe in v tem trenutku smo naredili tudi eno zamenjavo manjšo. Torej, Nina je ostala z mano, pridružil pa se je harmonikaš Špadnih fantov. Lepo zdrav, David. Lepo zdrav tudi vam. Si v redu? Odlično. Tak si nasmejan, tako imamo radi in tudi naši gledalci. Je vedno tako nasmejan, ja, Nina. Naš David je zmeri nasmejan. Res? Res. Hvala Bogu in Bog mu daj, da bi zmer bil. To je zelo vredo. David, zdaj mi skoristil priliko in te popraša, kako bi ti opisal vašo Nino? Naša Nina je naš slavček, ne? Tako? Skrbi za nas, tako za po se vidi, ne? In po drugih pleteh tudi. Tako da smo potešeni, zadovoljeni skozi uha in skozi usta. Super, lepo, lepo skrbi za vas. Okay. To je super. Zdaj me pa zanima, kjeri so recimo vaši vzorniki? Mogoče zdaj ali pa iz otroških let, kaj ste kot mulci najbolj poslušali? Ja, meni je bil od nekdaj Franc Mihelič, ne? Sem ga rad preigral že iz samega začetka, ko sem se lotil igrati harmonko. Pa Andrej Plesničar, ki mi je bil tudi mentor. In tako naprej, vsi taki, te pravi, uveljavljeni, ki so nekaj naredili ven iz inštrumenta. Ne? Super. Nina, pa pri tebi? Jaz že kot majhna, pač itak so se vrteli vse nekaj ob nedeljah, ampak mislim, da ansambl Braneta Klavžarja sem si sama že v osnovni šoli največkrat zavrtela, sigurno. In ne bolj uživala ob ja. Teh se je hrala pred ogledalom, da sem Romana. No, Romana, če zdaj zgleda oddajo, je zihar zelo vesela. Tudi, zdaj, če smo glih pri ansamblu Braneta Klavžarja, tudi vaši avtorji melodij in pa besedil so povezani z Branetom, a ne? Tako, tako. Zdaj, sploh zdaj te naše zadnje skladbe so Branetovo delo in od Romane besedilo. Tako da ja, zdaj zadnje stvari smo kar se obrnili na njih odvano. Super. In ja, tisto, ko pač itak tudi že prej, ampak ko čakaš skladbo, že veš, da ti bo pač všeč, ker ne mora biti drugače. In polje dobiš in pa se vanjo zaljubiš in pol imaš tisto strahospoštovanje, eno odgovornost, ampak res v tem uživaš, ja. To si pa zelo lepo povedala. Lega, spet je na smeja, naj do mene. Veš, Matej se prej ni tako smejal, veš, nisem navajen. Ok, moramo tudi povedati, da kar nekaj viš tule gor je, kar se tiče glasbe, naredil tudi Rok Švab. Ja. Ja? Tudi z Rokom se torej razumete. Ja. Seveda, nismo zavezani samo k enemu, pač pravilno. Delamo to, kar nam je všeč in pač oba svetova sta nam nekako blizu, ne? In Branetov in Rokov, ne? Tako. Tako da. Super vam, to paše, vse kar napiše je vam pisano na kožo in to je super, no? Da najdeš, bom rekel, nekega avtorja, ki te pozna ja. In tako, da lahko stvariš na svoj izraz. Tako, ja. Tako, ja. Super. Ok, katere nastope imate pa najraje? Tiste, ki so najkrajši, to je najbolj pogost odgovor. in najbolj lušni, ja. Najbolj lušni. Ali so to veselice, poroke, ne vem, abrahami, presenečenja, ali nimate kakšne? Poroka v gostilni, kjer je omejen čas igranja. Najda je lepo, ko reče ja. Kelner ob treh, ja. Zdaj pa... Mislim, sej je se žalostno, ne? Če bi bila jaz takrat nevesta, ne, ampak... Svatje in mi vemo, da pač do tiste ure moramo stisniti in je žurka, pa je tako pol. Tako. Gremo ven z gostilne, pa smo še pred kombijem, tako da. Vsi smo samo ljudje in tudi muzikanti tako. In normalno, da se pozna verjetno, kako zgledaš oziroma kakšno energijo imaš ob osmih ali pa ob štirih zjutraj. Ne? Je pa vse odvisno tudi od svatov ne? In od, tri četrt. Od ja. Ljudi, ne? Ja. Ki ti dajo tako. Tebi z eno energijo tako. Gor na odr, ker... Tako. Včasih je tudi 12 ur zelo kratkih. Ja. Ne? Ja. Točno tako. Točno tako. Super, še bomo kjer rekli v nastopih. Zdaj bomo pa spet naredili malo premora in slišali naslednjo skladbo Ne pozabi in spet valček. V tihih večerih
sem te prvič naročil držala. Nisem zmogla jo kane besed. Zdaj si ob meni, moj sin pomladni. Vsak dan sta morda bo hudo. Ja že zdavnaj vzela bom slovo, tebi sijala bom med zvezdami vse tvoje dni. Kaj ne rečem, užival sem jaz in upam, da tudi vi. Malo sem se prej nerodno izrazil in rekel spet valček. In smo se kar malo smejali, menda je že šel Matej pisati polko. Teda, ne, krasno je, imam valčki zelo ugajajo in tudi ta valček naj povem, da je na lanskem festivalu Vurberg 2021 torej prijel prvo mesto in zlatega zmaja. Čestitke. Hvala. Hvala lepa. Res, dan se pa samo hvalimo. Kaj je zdaj to? Okay. Ja, super. Okay, kakšni so vaši hobiji? Torej, a je sploh še čas poleg glasbe in službe, ki jih imate vsi, še za kakšen koniče, kakšen hobi? Nekaj moraš imeti, pravi, še za sebe, tako za gušt in to me zanima. Naš David ima najlepši hobi. Povej, David, da me pa zanima. Jih več. Zihar, ker si tako nasmejan fan, zihar imaš pod klobukom, rečemo, stovico. Zato imamo Tomaža, ja. Ok, zmerjeno. Bo pa Tomaž povedal, polenja. Tomaž, pripravi se. David, povej. Ja, jaz imam pa take bolj sezonske, en jaz tak spomladanski. Imam dva skalnjaka doma, pa se malo z rožcmi ukvarjam, pa tako. En je pa bolj zimski, je pa take gibajoče se figurce na jaselcah, motorizirane. Res? Tako. To so pa res zanimivi hobije. Res lahko potrdim, da nastanejo cele mojstrovine, tako po zimi na jaselcah, kakor spomladi, poleti in njihove skalnjaki, to vse cveti. Res mojstrovine. Je krasno. Tako. Lev so po horoskopu, pa moram skozi nekaj ustvarjati. Ja. Super. A je to povezano tudi s tvojo službo, ali je to res... Služba pa čist drugo. Ne. Služba pa čisto drugo. Službi sem pa
komercialist za težko gradbeno mehanizacijo, no. Doma pa lepo z motoko, pa tako. Okay. Torej, če želi kjer kupiti kakšen gradbeni stroj, ni problema. Pokličte, Davida, in se bomo zmenili za en oren popusto, ne? A je tako? Ali se ne bomo, se bomo. Bomo. Okay. Super, torej, rekli smo, da se že verjetno tudi vi zelo veselite nastopov, zdaj se nam nekaj odpira in upamo, da jih bo veliko, ne? Ja, tako. Tudi mi. Ker za to delamo. Ja, točno tako. Za to delamo. Pač naše veliko veselje je dopolnjeno, uresničeno, če so pred nami poslušalci, ne, katere zabavamo. Tako da ja, nekaj rezervacij je že, nekaj terminov je še prostih, tako da ja, ko mi čakamo zdaj toplejše pomladne in poletne mesece, da bomo spet se zavrteli. Super. Tako. Katere lastnosti so najbolj pomembne lastnosti muzikanta, torej pristnega? Kaj bi rekla o tem? Veseljak. Veseljak mora biti, ne? Pa ena predanost, ena zvestoba, vztrajnost, absolutno. Tudi potrpljenje. Pa da uživa v tem, kar počne. Tako. Absolutno, ena srčnost, ja. Ker to se vidi, ne? Če je muzikant iskren, ne mora se, ne vem, 8 ur smejati tako na silo, ne? Ne more, ja. Moraš biti iskren. In to se čuti. Tudi dejansko skozi glasbo, katero izvajaš, poslušalec se čuti, kaj mu ti predajaš. Tako. Super. Lahko vam, dragi gledalci in gledalke, povem iz prve roke, da so Špadni fantje zares iskreni in dobri muzikanti. Zato torej, če se boste poročili ali pa če prerejate veselico, sicer je še nekaj malega fraja, ampak brž pokličte. Vidite, da rasturajo v današnji vdaji. Tako. Ok, zdaj pa ne bo spet valček, ampak sledi polka. In ena dobra, zanimiva polka z naslovom Dežnik. Jesen turobna dež prinese in krošnja hveja zadrhti. Takrat se spomnim v tihem kotu, moj dežnik samotno ždi. Ko zvon v cirkvi trikrat dari, pospremi naju sivi dan. Pozdravit greva mokre ceste, lepe klopco park pozna. Igra na bobne, kot roka vodi na ju pot. Jaz mu pravim dolge zgodbe, zgodbe sreče norih zmot. Nihče ne zna poslušat nemo, besed samotnih dolgih dni. Kot zna to moj dežnik obrabljen, prijatelj dni, ki jih več ni. Nihče kot on me ne razume, da čas bi vrnil rad nazaj, da bi še enkrat jo poljubil, rad bi vzrl njen smehljaj. Pa mu srce tako odkrivam, me v duši vedno manj boli. Skozi dež sijajoči pronica, ljubezni moje tistih dni. Ne zna poslušat nemo besed samotnih dolgih dni. Zaprem ga pa naj si spočije od hrepenenja nekih dni. Nihče kot on me ne razume, da čas bi vrnil rad nazaj, da bi še enkrat jo poljubil, rad bi vzrl njen smehljaj. Pa mu srce tako odkrivam, me v duši vedno manj boli. Skozi dež sijajoči pronica, ljubezni moje tistih dni. Skozi dež sijajoči pronica,
krasna polka. Čeprav danes nismo rabili dežnikov in imam spet nasmejana, še vedno nasmejana, ne spet. Gostan, jaz sem tako vesel. A ni smeh pol zdravja? Absolutno. A se radi smijite? Drugač? Ja. Ja. Super. Če se vam vidim. Kdo je, torej, David, si pol ti tisti, ki poskrbiš tudi na špilu za nekaj smeha, ali to vsi delate na nekem... Jaz zasmejim, za smeh skrbi pa Tomaš. Tako. A, tak je. Okej. Okay. Sicer on tega ne prizna, ampak neš Tomaš, je za tudi pač pri zboru skupaj pojeva in tako, je skrinica zabavnih informacij, da se lepo izrazim. Super. In Tomaš noče priti zdaj povedati nobene skrivnosti, nam zabavne. Ne boš mogel še enkrat povabiti, in bo takrat Tomaš vice troso. Ok. Bomo pripričali Tomaža v naslednji oddaj. Tako. Da bo pa nastalo eno uro, pa sam vice govori. Ok. David, torej, ti nisi poročen, če sem prej prav razumel. Imaš pa partnerko, ne? Dej mi nek recept, kak se ji odkupiš, recimo, ker si veliko od doma. Ja, verjetno. Fej se treba trudi. Skuhaš kaj dobrega. Znaš kuhat mogoče? Tudi. Ali kupiš? Tudi. Tudi kuhaš? Tudi. Pa ti si popoln, ti si sanski moški. Ti bi mogel biti že zdaj tam na drugi televiziji, veš, tam, ko izbirajo sanskega moškega. Se pravim, lel sem po horoskopu, pa moram skozi nekaj ustvarjati, ne? Zdaj, ali je tu vrtička, ali je to muska, ali je to, so to tem, jaslice, ali je to kuhna, če imam psajce, kaj ne. Da ti mi povedal, lej, skrbiš za roščce, če sem te prav razumel, mislim, si dober v tem, potem kuhaš, ne, verjetno tudi pospravljaš, ne, če je treba. Ja, kaj kimi, kimi. Tudi. Kaj je pa najbolj pomembno, recimo, imaš pa tudi zelo hitre prste, ker imajo punce radi, ne? Ja, sem, absolutno. Neverjetno. Prav res, vesel. Glavna zadetek na loteriji, absolutno. Absolutno. Tako? Ja, sem ni več samski, ne smemo preveč reklame delati, ne, ker bo pa njegova punca jezna. Ma kar naj bojo malo fauš. Naj bojo malo fauš, ne. Ok. Super. Kakšni so pa vaši cilji za prihodnost, me zanima? Se boste še udeležili kakšnih festivalov? Želimo si, stremimo k temu, delamo za to. Tako da ja, se troščamo, da bojo se vse odprlo. Sploh rečemo, če lahko izpostavim, Števerjanskega festivala se zelo... Veselimo. 50, aha. Ja, tako. O, ta bo v krogu, ja. Super. Ker tam se je naša zgodba začela in res si želimo tja se vrniti pod Borovce. In ja, nič, da bo bilo čim več nastopov. Da bomo skupaj z nastopu uživali, ampak rasli tudi mi. Tako, super. To se želimo. Vse se je lepo povedalo. Verjetno, David, se strinješ, ne? Se strinjam popolnoma. Ok, super. Vse se še ne poslavljamo. Slišali bomo še dve skladbi. Torej, slišali bomo... krasen valček, najina zgodba. Uživajte! Nad strehami našega mesta nebo je prepolno spominov in parku, ki čaka še na te razcveta, bil grm se jasmino. Za šipo, kjer ni več izložen, še vidim, daj tvojo podobo. In ptice, ki letajo, pa roše kugajo na ino samo. Ker najin se dinar za srečo ni v ribico zlato spremenil, ostala za zmera je želja, ki čas jo bo nekam zaklenil. Še tisoč je zgodki samotne, tu tiho med nami živijo. Bojijo se cest in peronov, ko zdavnaj že več ne bolijo. Thank you.
jih ne slišim korakov, ker slice je zdavna izgubila. Sedinar za srečo ni v ribico zlato spremenil. Ostala za zmira je želja, ki čas jo bo nekam zaklenil. Še tisoč je zgodb, ki samotne tu tiho med nami živijo. Bojijo se cestnih peronov, ko zdavnaj že več ne bolijo. Bojijo se cestnih peronov, ko zdavnaj že več ne bolijo. Spet smo slišali en lep valček, čutno odpeti. Naj tudi povem, da ta valček je drugače od ansambla Braneta Klaužerja. Ampak, ko smo se menili z Nino, je Brane ta valček igral samo enkrat. Tako. In vi ste naredili zdaj, bomo rekli... Tako. Brane s prijatelji, mislim, da so tako enkrat izvedli. Ja, tako. In zdaj smo pa mi naredili v naši preobleki. Tako. In danes v bistvu premierno predstavljamo. Tako. Tako. Ok, zdaj pa še neko eno presenečenje, sploh za konec odaje, pravzaprav, čeprav se bližamo se koncu, da smo prepričali Tomaža, da je prišel v studio. Dej, en aplauz za Tomaža. Ja, upam, da tudi doma ploskate, se sliši Tomaž vse. Tomaž, kak si ti? V redu? Bo. Ti si najmlajši član tako ansambla. Je, ja. Gonilna sila menda. Pol si športnik, zabavljač. No. S katerimi športi se zdaj ukvarjaš? No, da tek? Mislim, najbolj bicikl pa kolo in tek. Aha, to je najbolj tako enostavno. To je meni vse španska vas, veš. Smo narejš tistega pred TV-jem, pa vse sorte gledam, od nogometa, košarka. Bel statični športi. Statični, to meni že, ja. Pa dvigamo težijo, veš. Pa vsakič je različno tež, ne? Tako, vsakič je nikoli išta in to je dober šport. Tudi dobro. Ok, Tomaž, privabili smo te v studio, ti si drugač zelo zgovoren, malo smo se hecali. Skupaj z Nino pojete tudi v pevskem zboru, sem slišal. Ja, res je, ja. Tako, da se imate zihar lepo. Se poznava že tako nazaj, tudi tam sva. No, zelo dolgo let se poznava, ja. Ne, preveč, ja. In zelo veliko se presmejamo. Super. In zdaj bom jaz izval, dragi gledalci in gledalke, Tomaža, ne Tomaža, pardon. Ja, Tomaža. Okej, okay, malo se me je že zdaj izmešalo. Se lohrem po Davida. Ne, Tomaža. David je rekel, da se smeje tvojim šalom. Ja. Tomaž nam bo pa zdaj povedal en vic. Gledalce, povej mi. Povej nam. No, bom enha kratka, da ne bom predolg. Jaz drhač sem po izobrazbi sem informatik, tako da bom v te vode šel. Okay. Excel poznaš, Microsoft Excel, ja, ne, program. Ja, poznam. No. Zakaj partizani ne marajo Excela? Veš, da ne vem. Ker je sam za tabele. Okay. To je bil res kratek, pa slatek. Jale. Tega tudi prvič slišimo, veš. No. Muzikantu težko poveš en tak vic, ko ga še ni slišal. Ja, še ni slišal, ja. Ta je bil res... Zato sem šel malo bolj v informatiko. Ta je bil res zanimiv in dober. Okay. Kaj ne rečem? Čas hitro mine. In nažalost smo tudi mogli posloviti, kar se tiče seveda te vdaje. Res se vam zahvaljujem vsem članom, da ste prišli in da ste bili naša družba. Jaz sem zelo užival, verjamem, da tudi naše gledalke in gledalci. Veliko uspehov vam želim še naprej, veliko nastopov in pa... Pa še kakšno polko, ne? Pa še kakšno polko. Še kakšno polko naredite. Ne, bok le, daj. Čisto vaše, vse, kar naredite, je zares dobro, iskreno povedano in sem zelo vesel. Zdaj mi še pa povejte za konec, a sta spremljala kaj olimpijske igre? O? Sta navijala, ja, za naše športnike? Ja. Da, za druge ne. Za druge ne, tako. Ja, dejansko za naše. In mislim, da smo bili vsi zelo ponosni. Na naše uspehe, pravzaprav, ja, naših res športnikov. In zato navezujem na to temo, kajti zdaj bomo slišali še eno skladbo,
planiško polko v čas našim olimpijcem, predvsem pa skakalcem, ki so se odlično odrezali. Vam pa želim še lep večer naprej. Hvala za družbo in se vidimo prihodnič. Uživajte. Čau! Kraljica planica išče svojega novega kralja. V to tini zaj svojimi poleti prek 200 metrov. Komu rumenjaček na vrhu pomeni to zmago. Planica za me, si ti planica. Mm-hmm.